Kot vidite na sliki, zelo ekskluziven prizor. Naš karikaturist je med igro na plaži ujel hčerko policijskega ministra Vinka Gorenaka, ko je bila ta še mladoletna. Gre za res izjemen dosežek, ki ga je težko ponoviti, saj prej omenjeni minister hčere sploh nima. Takoj pa naj dodamo, da to Gorenaka sploh ni oviralo pri tem, da jo je zaposlil na svojem ministrstvu. Tako vsaj so prejšnji teden poročali na spletnem portalu policist.si, kar je seveda prav in primerno, saj gre za nepotizem brez primere. Kot rečeno, je javnost pred dnevi izvedela, da je notranji minister Vinko Gorenak na svojem ministrstvu zaposlil hčerko, ki je nima. Hči, ki je nima, za nameček tudi nima ustreznih kvalifikacij za zaposlitev na delovnem mestu, ki ga ni. In si tako brez dvoma ne zasluži enormno visoke plače, ki je ne dobiva. Torej je več kot očitno, da je minister Gorenak z njeno zaposlitvijo želel zgolj oblatiti neodvisne medije, ki so o tem poročali, in zasejati dvom v njihovi resnicoljubnosti, ki je v resnici ni. While tearing off a game of golf, I may make a play for the caddy. But when I do, I don't follow through. My heart belongs to daddy. Po že omenjenem spletnem portalu policist.si pa se očitno zgledujejo tudi drugi naši neodvisni mediji. Posebno veseli so, kadar izbrskajo kakšno škandalozno novico o dežurnem krivcu vseh naših nadlog, premijeju Janezu Janši. Medtem ko sojenje v zadevi sprejemanja obljube podkupnine na neznanem kraju, ob neznanem času in na neznan način še ni zaključeno, je priostreno pero neodvisnega dnevnika Janeza Janšo in njegovo ženo Urško prejšnji teden obtožilo še najetja nekaj več kot 120 tisoč evrov kredita pri neki avstrijski banki. Iz premijejevega urada so najetje kredita že zanikali, kar pa Janševe krivde ne zmanjša. Ni namreč prav, da kredita ni najel v neki tuji banki. Kot predsednik vlade bi ga v teh težkih časih moral ne najeti v kateri od insolventnih domačih bank in tako simbolno gesto pokazati patriotično zanimanje za nacionalni interes. Ko pa smo že pri patriotizmu, poglejmo, če je še kje kak očka. Ste vedeli, da je kardinal Franc Rode pravzaprav oče najslavnejše slovenske tajkunke Hilde Tovšak? Skoraj gotovo ste o tem vsaj kaj malega slišali, saj so bile govorice o tem, ki so se razširile iz štajerskih frizerskih salonov, precej glasne. V prid domnevi o Rodetovem očetovstvu govori velika verjetnost, da vseh zaslug za naše nesreče le ne gre pripisati Janezu Janši, ker je vsaj za nekatere seveda odgovorna tudi katoliška cirkev. Poleg tega ni razloga, da bi v vsej tej poplavi obstoječih in neobstoječih otrok bil brez njih ravno kardinal Rode. In če že ima otroke, zakaj pa ne bi imel prav Hilde? Nekateri sicer opozarjajo, da je leta 1934 na Rodici rojeni bodoči kardinal Rode ob koncu druge svetovne vojne, se pravi leta 1945, starši in sorojenci zapustil Slovenijo. Leta 1950, ko je bila v Šentilju pod Turjakom rojena mala Hilda, je tedaj komaj 16-letni Franc, torej živel v Argentini. To je tudi razlog, da nekateri menijo, da bi bilo kardinalu Rodetu bolje pripisati kako malce mlajšo hčirko. Žal pa ta hip v Sloveniji ni mogoče najti prav nobene, ki bi bila vpletena vsaj v približno toliko škandalov kot zloglasna Hilda in bi torej njena zamenjava močno zmanjšala sočnost govoric o Rodetovem očetovstvu. Yes, my heart belongs to daddy, so I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs.
to daddy. Dad, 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 dad. So I want to warn you, laddie, though I know that you're perfectly swell, that my heart belongs to daddy. 'Cause my daddy, he treats it so. Pred koncem še dobra novica. Mnogim resnicam, ki ta hip kotirajo na trgu, je sklenil dodati svojo tudi bivši predsednik države. La, še ena! Milan Kučan. Iz dobro obveščenih virov smo namreč izvedeli, da Kučan piše knjigo. Ker resnice ni nikoli preveč, pa se je založba, pri kateri bo Kučan knjigo izdal, menda že odločila vsem, ki se bodo na njo naročili v prednaročilu, podariti še zbrana dela Edvarda Kardelja. Res sem po naturi malo sramežljiv, a takrat sem ji povedal tisto, kar sem videl. Kakaritka, kakaritkica, kakaritka, kakaritkica, kakaritka, kakaritkica, ta karitka ti da užitka. Ha!